Mi je bilo povedano, da sta dva ležala na tleh, no, pa da so jih odpeljali. Ne vem drugače. Ker sem glih, kar sem prišla. Par minut prej sem prišel delati, tako da kaj se je pa pol dogajalo, pa so bili 1-4-5, rešilce je bilo in to je to. Tako da. Policisti so bili danes popoldan obveščeni o dogodku na območju Most, v katerem so bile poškodovane 3 osebe. Po dosedaj zbranih obvestilih so bile osebe poškodovane, se pravi 2 zaradi poškodb s strelnim orožjem, 1 pa zaradi udarca s predmetom. Vse 3 so bile odpeljane v klinični center Ljubljana, po prvih podatkih pa njihovo življenje ni ogroženo. Glede samega dogodka poteka intenzivna kriminalistična preiskava, zbiranje obvestil, ogled kraja zaradi suma kaznivega dejanja zoper življenje in telo,